Drage obiskovalke, dragi obiskovalci, okna glasbene šole so danes zelo dobro očiščena. Namesto vrat smo danes na stežaj odprli še okna. Naša dobro prezračena glasbena šola je vrata in okna za učence pred mesecem dni že odprla na stežaj in jih z veseljem sprejela nazaj. Danes pa smo jih posebej odprli še za vas. Zakaj? Ker glasba namreč odganja slabe misli, privablja nasmeh na usta in toplino v srcu, morda se ob njej utrne kakšna dobra ideja, ali pa se le obudi spomin na kakšen poseben trenutek. Zato velja vabilo predvsem za vas, mlade ali samo mlade po srcu, da postanete del naše velike glasbene družine. Pozor, pozor! Preizkus glasbene nadarjenosti bo 24. in 25. maja v prostorih glasbene šole Murska Sobota ter 25. maja na dislociranih oddelkih v Puconcih, Svetem Juriju in na Tišini. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Učenci so že nestrpni. Čaka jih namreč čisto pravi koncert v živo. Po dolgem, zares dolgem času. Mila bo danes otvorila današnji koncert s skladbo Antonija Vivaldija, koncert za violino v G-duru Allegro. Preženimo slabe misli in prisluhnimo okenskemu koncertu. Izvenela skladba, zaigrana na violino, instrument s čudovitim zvokom, ki je najmanjši v družini godal. Ela Lutar pa igra na pihalo zlate barve.